Lepo pozdravljeni v novicah tedna. V času predvolilne kampanje za letošnje lokalne volitve so v enem od medijev objavili prispevek o čudnem poslovanju komunale Brežice, ki naj bi do posla prihajala prek hčerinske družbe Zelkom, ta pa naj ne bi bila zavezana javnemu naročilu. Župan Ivan Molan je napovedal revizijo poslovanja komunale, Aleksander Zupančič pa se postopka veseli, ker, kot je dejal, je vse pregledno. Zelkom je bil kot hčerinsko podjetje komunale lani ustanovljen z namenom, da bi povezal majhne obrtnike v pridobivanju dela na komunalni infrastrukturi. Praktično občinski svet je to potrdil. Potrdil je hčerinsko podjetje prav z namenom, da se loči tržno od javne dejavnosti in dejansko meni je bilo to predstavljeno, kot da gre to še za večjo transparentnost, kaj je bila prej v bivšem podjetju, kaj je bila javna in pa tržna dejavnost se vedno prepletala, nikoli nismo vedeli, kaj je kaj. Neodvisna revizija naj pove, kakšna je dejansko zgodba Zelkoma, je dejal Molan. Jaz absolutno pozdravljam to revizijo, sem vesel, da bo prišla, ker ne more druga pokazati to, da so bili vsi postopki izvedeni. Vi morate vedeti, da Zelkom ni dubo nobenega posla pod roko. On se je prijavil v konkurenco z ostalimi in bil ugoden in dubo posel transparentno na postopku javnega naročenja. Zupančič je razkril konkretne številke. Recimo smo dobili dve ponudbe večjih firm, kjer je bila ena 584 tisoč, ena je bila 561 tisoč in potem je bil tudi Zelkom, ki je dal pa ponudbo 465 tisoč. Zavrnil je očitek, da Zelkom s prenizko ceno spodkopava panogo. Teh 100 tisoč evrov razlike bi pobralo veliko podjetje za provizijo, delo pa za majhen denar predalo pod izvajalcem. Na ta način se ne spodbuja lokalnega gospodarstva, je dodal Zupančič. Ker samo to, da ti krepiš te manjše ponudnike, pa te manjše ponudnike storitev, ki imajo en bager, ki imajo to, ki imajo tri, štiri zaposlene, lahko jačaš gospodarstvo. Ne pa, da jih pustiš na milost in ne milost, da jih drugi izkoriščajo. Pritiske na kaj slabega povedo o komunali so doživljali tudi delavci, je povedal predsednik sveta delavcev. Mi kot predstavniki delavcev, ki smo v svetu delavcev, to smo malo zgroženi. Zgroženi pa predvsem na tem, ker se želi preko delavcev vršiti pritiske in s tem ustvarjati neko negativno vzdušje, ki pa vsekakor ni v naši komunali Brežice. Zupančič je zavrnil namig, da je zaradi nepravilnosti odstopil kot direktor komunale in spomnil, da je odhod iz te funkcije napovedal že lani ob imenovanju Jadranke Novosel za izvršno direktorico. Nadzorni odbor mestne občine Novo mesto pa je v sredo predstavil delo v letošnjem letu. Pri svojem delu je pregledal poslovanje nekaterih zavodov in ugotovil določene nepravilnosti. Splošna ocena dela občinske uprave v preteklem mandatu je sicer pozitivna, na več področjih je nadzorni odbor zaznal velik napredek, a so se v opravljenih nadzorih srečevali s pomanjkljivostmi in nepravilnostmi, ki jih je treba odpraviti. Leto so opravili 4 nadzore, med drugim nad porabo denarja za delo svetniških skupin in samostojnih svetnikov. Da so se v nekaterih primerih prekoračila sredstva, ki so namenjena svetniškim skupinam in pa predvsem vprašanje, ali so vsi izdatki, ki so jih svetniške skupine uveljavljale in so dobili sredstva iz proračuna res namenjene in skladne z delovanjem svetniških skupin, naprimer razne strokovne ekskurzije, nabava literature. Vse to je sicer v skladu s pravilnikom o financiranju svetniških skupin, a ta po mnenju nadzornikov ni v skladu z zakonom o javnih financah, zato ga bo treba popraviti, pravi Črne. Nadzirali smo tudi Dolenjske lekarne, tam smo tudi ugotovili veliko nepravilnosti pri samem poslovanju, ki pa so te narave, da jih bo potrebno odpraviti. Nadzorovali so tudi odpis terjatev v zaključnih računih občine za zadnja 3 leta, zastaralni rok je sicer pri vseh potekel, a določena podjetja še danes poslujejo z mestno občino, zato bi jih lahko poskušali izterjati, pravi Črne. Z neizterjavo so se srečali tudi v primeru Agencije za šport oziroma naslednika Zavoda Novo mesto. In pa seveda tudi z problemom povezanih oseb v funkciji vede direktorja Agencije za šport. Gre za Roberta Judeža, direktorja Konvikta, ki je bil nekaj časa tudi vršilec dolžnosti Združenega zavoda. Nadzorniki so se srečali tudi s primeri, za katere so ugotovili, da jih že preiskujejo pristojni organi, zato nadzora niso opravili.
Jih je pa policija zaprosila za podatke o opravljenih nadzorih in poročila, med drugim o odstopu od Ceroda 2 in ustanovitvi CeroDBK, rekonstrukciji glavnega trga, izvedbi energetske sanacije objektov v javnem zasebnem partnerstvu, oddaji del konviktu, ustanovitvi zavoda in imenovanjem Judeža za vršilca dolžnosti, izplačilih za odvetniške in svetovalne storitve, je naštel Črne. Nadaljujemo s pridobitvami. Potem, ko so se pred dvema letoma v Zagradcu razveselili prenovljene zdravstvene postaje, ki deluje v okviru zdravstvenega doma Ivančna Gorica, so zdaj dobili še lekarno. Lekarna Ljubljana je tam namreč odprla lekarniško podružnico, saj želijo ljudem približati dostopnost do zdravil in storitev za ohranjanje zdravja in dobrega počutja. Da so lahko odprli podružnico v Zagradcu, so se v lekarni Ljubljana trudili dve leti. Zato je bil prvi mož te javne lekarniške ustanove ob odprtju kritičen do zdravstvenega ministrstva. Dve leti smo praktično, da tako rečem, potili pot, preživljali težke trenutke in na nek način se borili z mlini na veter. Popolnoma nepravno. Vendar so vztrajali in na koncu zmagali, dodaja. Enota bo odprta vsak dan po urniku ambulante, v njej pa bosta dve zaposleni. Obogatir zaradi te enote ne bomo. Bomo pa praktično približali tisto, kar pravzaprav na nek način zlati lekarno Ljubljana. To je dejansko nek upošten, skrbnen odnos in gradite odnosov z našimi uporabniki. Da je lekarna v neposredni bližini zdravstvenega doma, je priročno predvsem zato, ker grejo tudi starejši lahko sami po zdravila oziroma mimo grede izstopi zdravstvenega doma in zdravila dobijo. To bo omogočilo prebivalcem suhokranskega dela naše občine, da dobijo zdravila in vse druge pripomočke, ki jih pač v lekarni dobiš praktično na pragu svojih domov. Ob tej priložnosti je lekarna Ljubljana podelila tri donacije po 1000 evrov in sicer za graškim, podružnični šoli, kulturno-umetniškemu društvu in župniji. V Avti vasi pa so namenu predali prenovljeni dom Partizana. Stavba je bila zgrajena pred drugo svetovno vojno in je med drugim služila kot prosvetni in mladinski dom. V njej je dolga leta potekala tudi športna vzgoja. Leta 2016 jo je na javni dražbi kupila občina Straža in jo skoraj v celoti prenovila. Naložba je obsegala prenovo strehe, zamenjali so stavbno pohištvo, letos pa obnovili še notranjost. Prenovili smo prostor za telovadbo, kjer smo na novo izgradili tlake, izvedli športni parket in pa tudi vsa pleskarska in obrtniška dela, od obnove sanitarijev, tuš kabine in pa tudi obnove klubske sobe. Naložba je stala približno 130 tisočakov, denar je v celoti šel iz občinske blagajne. Ta objekt bo služil za jutranjo telovadbo upokojencev, seveda pa bo občina tudi razpisala termine za igranje namiznika, tenisa, badmintona in pa tudi termine za streljanje z zračno puško. V prihodnje bodo obnovili še stanovanjski del stavbe, če bodo v katerem izmed društev izrazili potrebo po uporabi teh prostorov, dodaja. Za zdaj ga bo uporabljala predvsem skupina približno 40 telovadcev, ki delujejo v sklopu Straškega upokojenskega društva. Telovadimo že 5 let, da smo bili zunaj, največ zunaj, ker to je v sklopu, naj bi bili zunaj, ne. Zdaj smo prevelik predobelj, ker s tom, da bomo lahko na toplem in na suhem. Imamo vsak dan ob 8 do pol 9, 20 do 9, vsak dan od ponedeljka do sobote. Odprtje doma so s programom popestrili otroci iz vrtca Krkine Lučke. Predsednik države Borut Pahor je vročil medalje za zasluge pri obvladovanju migrantske krize v obdobju 2015-2016. Med prejemniki državnega odlikovanja sta bila tudi novomeška policijska uprava in štab civilne zaščite za Posavje. Policistom nagrada veliko pomeni. Spomin na tisti čas je še zelo živ, pripoveduje prvi mož novomeške policijske uprave Janez Ogulin. Ko nekdo prepozna vsa tvoja prizadevanja, odrekanja, sodelovanje z vsemi, s katerimi smo morali takrat sodelovati, seveda to veliko priznanje.
V času begunskega vala je bila situacija težka, a če imaš okrog sebe prave ljudi, ne gre le za policiste, ampak tudi za vse logistične službe, ko so državljani pripravljeni pomagati, nevladne organizacije, je to to, na kar si lahko ponosen, še pravi Ogulin. Vodja regijske izpostave civilne zaščite Zdenka Močnik mu pritrjuje, saj je bila migrantska kriza in njeno obvladovanje tudi dobro opravljen preizkus človečnosti. Zato se je vabila na prevzem medalje razveselila. Ne glede na to, da je minilo že nekaj časa od tega, je vendar lepo, če se nekdo spomni, da je bilo delo opravljeno dobro. Ob največjem valu je bilo dnevno za delo z migranti v Dobovi in Brežicah angažiranih tudi 230 ljudi, ki so prihajali z vseh koncev države, se spominja Močnikova. Tudi ko smo to priznanje prijeli, smo ga želeli podeliti z vsemi temi, ki so prihajali k nam. Smo jih obvestili tudi o tem, jim povedali, da smo veseli za vse skupaj in da nas vendarle družijo neke vezi, ki smo jih takrat stkali. Takratne stiske so jih povezale, prijateljstvo ostaja in to je tisto, kar šteje, pravi Močnikova. Brežiški zdravstveni dom je zadolžen za organizacijo službe nujne medicinske pomoči, ki jo izvajajo v urgentnem bloku bolnišnice. Pred dnevi so postali bogatejši za novo vozilo za potrebe urgentnega zdravnika. Vozilo je opremljeno z vso reanimacijsko opremo, novost pa je informacijski sistem za dispečersko službo. Vrednost nabave je dobrih 48 tisoč evrov, od česar je dobrih 16 tisoč evrov sofinanciralo Ministrstvo za zdravje, preostanek pa občina Brežice in pa zdravstveni dom. Dežurna služba v Brežicah je po besedah zdravnice Mojce Pibernik urejena odlično. Za občane je bolj varno, kot je bilo. Predvsem je izredno pomembno, da smo pridobili tako imenovano bivšo C-enoto, kar pomeni, da specialisti družinske medicine ne delamo več urgence ob rednih ambulantah. Reorganizacija nujne medicinske pomoči predvideva preglednost, ki je trenutno ekipe reševalcev po vsej državi so in s tem njihov boljši izkoristek. Prvi tak velik korak je zdaj dispečerska služba zdravstva, se pravi, že funkcionira Ljubljana in Maribor, postopoma se bojo priključevale periferne enote, mi bomo spadali pod Maribor, zdaj pričakujemo priklop Ptuja in Slovenske Bistrice, zdravstveni dom Brežice je že pripravljen in ena taka stvar je seveda vozilo urgentnega zdravnika, ki je že opremljeno za sledilci. Vsa vozila bodo tako opremljena. Pomembne so DMR postaje za komunikacijo, in seveda primerna oprema in dovolj veliko število kadra in seveda dovolj izobražen kader. Tako da tudi v zdravstvenem domu Brežice intenzivno tehnike in tudi zdravnike pošiljamo na izobraževanje, tako da mi načeloma smo ali pa bomo v kratkem pripravljeni. Tak način dela naj bi zagotavljal, da bo prišla reševalna ekipa kar najhitreje do pomoči potrebnih. Se pa po novem spreminjajo pravila glede reševalnih prevozov. Novi onkološki bolniki iz Posavja bodo na zdravljenje z rešilcem na račun zdravstvenega zavarovanja lahko šli le v Maribor. Prevoz v Ljubljano bodo morali doplačati. Za onkološke paciente, ki so že v procesu zdravljenja, pa ostajajo vse po starem, je povedal Levojevič. Iz Brežiškega pa v Metliški zdravstveni dom. V zavarovalnici Triglav so se odločili, da bodo tudi letos v okviru novoletne preventivne akcije Za boljši jutri, s katero želijo že peto leto zapored prispevati k ozaveščanju ter zmanjševanju nevarnosti in potencialnih nezgod, finančno podprli 30 preventivnih projektov po vsej Sloveniji. V območni enoti Novo mesto zavarovalnice Triglav pa smo se odločili, da doniramo finančna sredstva za nakup dveh defibrilatorjev v zdravstvenem domu Metlika in v komunali Trebne. Simbolični ček so včeraj takole predali direktorici zdravstvenega doma Metlika, ki je dejala, da bodo s tem defibrilatorjem dvignili varnost pacientov v ključnih trenutkih ob srčnem zastoju, saj ga bodo namestili pred glavnim vhodom v zdravstveni dom. Ker menimo, da ko naš zdravstveni zavod dežurstvo ostane brez ekipe, ko mora ekipa na teren, lahko že občani pač sami pričnejo izvajati osnovne postopke oživljanja. V Metliški občini je sicer postavljenih že veliko defibrilatorjev, a nikoli jih ni preveč, poudarja Vukšiničeva, saj v Sloveniji vsak dan doživijo srčni zastoj štirje ljudje. Vsa prostovoljna gasilska društva ga imajo v samem centru Metlike, v starem delu Metlike, tudi nekaj podjetij ga že ima, tako da mislim, da je to kar velik napredek na tem področju.
Zaposleni v Metliškem zdravstvenem domu pa so se včeraj veselili še ene pridobitve. Ravno včeraj smo dobili novi avtomobil za hišne obiske zdravnika, se pravi za intervencijo zdravnika. To je financirano iz projekta Ministrstva za zdravje. Občina Metlika se je prijavila na razpis. Cirka 15 tisoč je financiralo Ministrstvo za zdravje, 8 tisoč pa občina Metlika. V prihodnjem letu pa že načrtujejo še nekaj večjih naložb. V začetku naslednjega leta že pripravljamo sanacijo laboratorija, novo zobno ambulanto, prostore za center za krepitev zdravja Bela krajina, nakup novega reševalnega vozila, drugo vozilo v bistvu. Potreb je vedno veliko, dodaja Vukšiničeva, zato so veseli vsake, tudi najmanjše donacije. V 4 letih smo v zavarovalnici Triglav po celotni Sloveniji podprli finančno okoli 100 projektov iz področja zdravstva, civilne zaščite, gasilstva in pa tudi prometne varnosti in varnosti otrok in s to akcijo za boljši jutri nadaljujemo. Po kratkem predahu bomo govorili o pobudi za zmanjševanje plastenk, pa tudi o medeni zgodbi ter monografiji, razstavi in koncertu. Ostanite z nami. Na šolah, povezanih v šolskem centru Krško Sevnica, veliko pozornosti namenjajo vsebinam, ki se dotikajo varovanja okolja. Takšna je pobuda za zmanjševanje plastenk, ki so jo sprožili v tehniški gimnaziji in jo želijo širiti tudi na druge šole. Pri geografiji so spoznavali, da plavajoča nesnaga v oceanih riše nove zemljevide in kako pogubno je vsakodnevno uživanje vode iz plastenk v deželi z obiljem zdrave vode iz pipe. Potem pa smo jo samo nadgrajevali, pridobili tudi sponzorja naših steklenk, s katerimi bomo sedaj na vsak športni dan, na vsako ekskurzijo hodili na mesto plastenk. To je steklarna Hrastnik. Steklenice so tudi gravirane. Mi smo dali pobudo, ampak steklarna Hrastnik se je tako in konstruktivno odzvala in v vseh fazah fino sodelovala z nami in to je zdaj ta rezultat. Tega zmanjšanja števila plastenk smo se lotili tudi na tak način, da bomo v bodoče uporabljali vrče za vodo in kozarce. Pri vzgojiti je treba zavedanje, da prav vsak s svojim obnašanjem vpliva na okolje, pravi direktorica šolskega centra Krško Sevnica. Prav tako smo s pomočjo donatorja pridobili koše za ločevanje odpadkov, tako da imamo v vsaki učilnici koše za ločevanje odpadkov. Ideja dijakov je tudi, da bi pridobili tudi s pomočjo naših lesarjev, da bi izdelali tudi ločene koše za odpadke iz lesa, da bi bili zunaj šole. Da bodo steklenice za vodo varno spravljene, so jih dijaki oblekli v ostanke tapetniškega blaga iz stilesa. Mentorica Ina Čebular je bila zadovoljna z njihovo vnemo. Ja, zdaj, po mojih informacijah je šivanje globalni hobi in je v porastu. Zdaj, spet bo prišel nazaj ta čas, da bo vsako gospodinstvo imela svoj šivalni stroj in nekoga, ki zna s tem šivalnim strojem upravljati. Prvič sem poskusil sam s šivalnim strojem delati, drugače pa gledal sem pa že pri mojih babicah pa pač tetah. Prepričan je, da bo akcija Moja steklenka resnično prinesla sadove. Kakor je bilo povedano, nam bodo v bistvu prepovedali uporabo plastenk na teh ekskurzijah in tako naprej. Tako da ja, to je po moje zelo dobra ideja. Manj bo plastičnega odpada in recikliranih nekaj tekstilnih ostankov. Če imajo še kje podobne zamisli za učenje šivanja, naj le pokličejo, je dejala Čebularjeva, ki za ohranjanje teh znanj skrbi v projektu Mestna šivalnica. V osnovni šoli Šentjernej pa se v zadnjih letih veliko usmerijo k mednarodnemu sodelovanju s tujimi partnerskimi šolami. Po uspešno izvedenih projektih Voda teče, nič ne reče in Kaj so roke naših babic znale, so se tokrat z medeno zgodbo povezali s šolami iz Hrvaške, Češke, iz Bosne in Hercegovine ter Srbije. V Kulturnem centru Primoža Trubarja so na osrednji konferenci predstavili dosežke projekta. Šola je sredstva za izvedbo medene zgodbe pridobila na razpisu Zavoda za šolstvo. Gre za celoletni projekt, v katerega so vključene še šole iz Vukovarja, Foče, Smederevske Palanke in Češkega Vodnjanija. Vse z namenom, da dogradimo in nadgradimo osnovnošolski program z projektnim delom, s projektnim pristopom in seveda okrog stvareh, ki se nam zdijo pomembne. In v bistvu odnos do narave, odnos do čebel se nam je zdelo zelo pomemben.
Vsebine projekta so vpletli v predmetnik. V kulturnem centru in šoli so razstavili številne zanimive izdelke. Pri pouku naravoslovja smo morali iz ocene narediti nek, naprimer, izdelke. Naprimer, ja, naprimer, tukaj jih neki, potem še en učenc celo prinesel od čmrljev naraven pan. Naredila sem model čebele z notranjimi organi, ki se jih da ven pobrati. Kot dodaja Manca, so od projekta veliko odnesli, predvsem spoznanje, kako pomembne so čebele za naš obstoj. Pri spoznavanju čebele in njenih pridelkov so jim pomagali lokalni čebelarji. Čebelari se trudimo že dolga leta, tako da tudi v letošnjem letu je bilo veliko teh aktivnosti. Kot vem, je bilo letošnje leto posvečeno čebelam, ker je bil v spomladi razglašen tudi prvi svetovni dan čebel. Dodana vrednost projekta, ki ste mu izrazila podporo tudi predsednik krovne čebelarske organizacije Boštjan Noč in državna sekretarka na kmetijskem ministrstvu Tanja Strniša, je mednarodna izmenjava. Te dni namreč šentjernejčani gostijo učence in mentorje iz partnerskih šol, medtem ko so njihovi učenci in učitelji že ali pa še bodo prav tako obiskali sodelujoče šole v tujini. Raziskovalec sevniške zgodovine in publicist Oskar Zoran Zelič je predstavil svoje najnovejše delo, monografijo Železniška proga Sevnica-Trebnje. Progo so gradili v dveh časovno različnih obdobjih in letos mineva 110 let od zaključka odseka Trebnje-Krmel, decembra pred 80 leti pa je stekel promet še od Tržišča proti Sevnici. Dolenjska proga, kot temu odseku rečejo Sevničani, je bila zgrajena najprej za potrebe rudnika Krmel. Pozneje so celo načrtovali njeno povezavo proti pristanišču Reka. Načrti se niso izšli. Poleg vseh teh peripetij, ki so se tukaj dogajale, pa seveda tudi knjiga prinaša ogromno podatkov o gospodarskem, družbeno-političnem stanju Mirnske doline, krajev, tudi o kmetijstvu in drugih stvareh, ki so, se nadejali, da bojo lahko izvažali s potom železnice. Pričakovanje o razcvetu kraja ob novi progi je prekrižala vojna. Sevničanom pa je vendarle nekaj prinesla. Na železniškem mostu čez Savo še hodnik za pešce in nadvoz. Stanko Trupej se dobro spominja tedanje ročne gradnje več kot 150-metrskega mostu. Ta prvo so naredili čisten tak lisen most, kjede so potem s tistim začeli tiste rihtati, ne, johte, tiste, ki so zazdelali noter, pa tako. To so postavili en tak kason noter in pa so tam na roko mogli to vse ven uleži, tisto zemljo, pa tako naprej. Železnica sprva ni želela financirati še hodnika za pešce na tem mostu, zato je takratni sevniški župan Franc Trupej hodil z delegacijo v Beograd razlagati, kaj bi to kraju pomenilo, se spominja njegov sin. Parke so mogli jeti na svoje stroške, da so tukaj dosegli, pa je bil še en poslanc tam, en Drmel z Boštajna, ko je bil dolj tukaj, da so pol tukaj pripomogli, da so še tisto peš pot naredili. Ko da prvo so mislili, da bi bilo še ena, mislim, cesta zram tega, ne, za avtomobile, ampak tisto pa niso dosegli. So pa zelo posodobili železniško postajo. Dobila je dve novi kretniški postavljalnici, 4 tire, moderno električno okretnico in pa korilnico. Ob tem je bila v celoti elektrificirana. Tako da ob dokončanju del v letu 1939 je bila sevniška železniška postaja najmodernejša železniška postaja v Sloveniji in takratna v Kraljevini Jugoslaviji. Od tistih časov se postaja ni veliko spreminjala. V Sevnici se nadejajo, da jo bodo železnice v naslednjih letih obnovile, za kar menda že pripravljajo načrte. Od monografije k razstavi. V Adrii Mobil so odprli fotografsko razstavo imenovano Adria smo ljudje. Fotografsko oko Branka Čeaka, Jožeta Mačka in Domna Pala, ki že desetletje fotografirajo Adriine produkte, se je tokrat ustavilo na zaposlenih v novomeški družbi, poseben poudarek pa je bil na zaposlenih v proizvodnji. Gre za razstavo več kot 200 fotografij, od tega jih je večina razstavljenih na 33 metrov dolgi steni glavnega vhoda v proizvodnjo. V objektiv so ujeli prav vse zaposlene. Ta zgodba je pa nekaj drugega. Tukaj gre pa v zaodrje. Skuša povedati, da tam na koncu traku ne pade kar tako spoliran produkt za veliko denarja, kde vmes kakšna roka, kakšna glava, kakšna ura dela. Ne?
V novomeški družbi, v kateri je zaposlenih prek 1000 ljudi, 1800 pa jih je v celotni skupini, so v svoji polstoletni zgodovini poslali na evropske in svetovne trge več kot 500 000 produktov. Razstava zato predstavlja poklon vsem zaposlenim. Ob tej nenehni zahvali vsem zaposlenim za prispevek, za dobre rezultate, za odlične produkte, za navdušene kupce smo želeli nekako potrditi to zahvalo tudi z nekim spominom. In nastala je razstava fotografij, na katerih se odražajo čustva in srčnost Adrijašev. December marsikje mineva v znamenju glasbe in dobrodelnosti. Člani Semiške godbe na Pihala so minulo soboto pripravili že 14. tradicionalni dobrodelni koncert Trobenta poje in na njem premierno predstavili svojo prvo zgoščenko z enakim naslovom. K sodelovanju so povabili oktet Konda in pevko Viviano Kukar, ki sta minuli mesec skupaj z njimi posnela zgoščenko in bila gosta na njihovem dobrodelnem koncertu, katerega izkupiček bodo tudi letos namenili za nakup novih inštrumentov, ki jih, kot pravijo, godbi vedno primanjkuje. Zato smo se osredotočili, da vedno koncert organiziramo v ta namen, da se nekaj novega v naslednjem letu kupi. V bistvu manjkajo nam inštrumenti, ki imajo takšno vrednost, da se jih starši otrok ne morejo privoščiti. To so večinoma vsi instrumenti, ker cena instrumentov je zelo narasla, tako da to je kar finančni zalogaj, tako kot za samo godbo, če bi mogli pa starši sami kupiti, je pa še toliko večji. Trenutno godbo pod vodstvom dirigenta Toneta Kralja sestavlja 25, v glavnem mladih godbenikov. Veseli pa so, ker se godba še pomlajuje in se jim pridružujejo novi godbeniki. Definitivno nas ne bo nikoli preveč, vsekakor pa po novem letu pričakujemo še nekaj novih, mlajših, ki bojo nekako stopili v novo leto z določeno število starostjo in bojo potem dejansko lahko nastopili oziroma z nami sodelovali v godbi. Njihov repertoar je pester, kar so dokazali tudi na tokratnem koncertu. Delajo pa resno in vadijo vsak teden. Vsak teden dvakrat so vaje pred koncertom, tudi trikrat. Nastopi so redni, za občino, izredni, za kakšne druge prireditve. Vedno se nekaj dogaja. Tudi koračnice so in mislim, da morajo biti. Predvsem na kakšnih občinskih prireditvah se še vedno izvajajo, tudi danes jih bomo igrali, mogoče malo v drugačnih izvedbah. Nam je pred pričetkom koncerta dejala predsednica in poudarila, da sicer najraje igrajo slovenske popevke in moderne filmske skladbe. Večer v zavetju topline doma ponuja priložnost, da tudi sami prisluhnemo glasbenim napevom. Vse lepo do našega naslednjega snidenja vam želimo.